Hej, Kozma Bejbe, mi smo Shape Up ekipa, moje ime je Mirjana in sem ustanoviteljica Shape Up podjetja, to je moja trenerka Eva in moja trenerka Anja in za vas smo tle, da švicamo in pripravljamo treninge, da boste ve tudi malo švicali in delali med poletjem. Naredili smo že en trening mobilitija, predlagam, da ga narediš preden se lotaš tega, ni pa nič kot ga, če se lotaš direkt tega, ker delamo danes pilates. Treningi so krajši, 20 do 30 minut max. Tako da res, kakor sem že v prejšnjem treningu rekla, brez izgovorov, delite, vzemite si čas zase, kar res paše, pol kaj narediš. Se vem, težko se je spraviti, ampak pol paše. Tako da gremo se malo greti, sicer trening mobilitija vas bo fajn ogrel, mi pa sam večkrat priprati hrbtenico na delo, tako da glavo naprej in nazaj, z vdihom greš nazaj in z izdihom glavo dol. Ravno nazaj, yes, in izdih. Pa čeprav smo takole nadaljavo, nič hudega, mi smo dosti sproščene, tako da tudi ve bote in si predstavljate, kakor da smo skup v isti sobi. Prav. Glava gre v stran, izdih, rame, probaš imeti lepo dol potisnjene proti podlagi. Yes. In spet odpiramo prsni koš, rame nazaj in rame naprej. In kar dodamo roke, vdih in izdih. Spet vdih in izdih. Daj mi še dvakrat. In glavo lepo not. Spet vdih, zadnjič, zadrži, lahko greš zakon gor in roll down, izdih do tal, cak in vračaš k sebi. Gremo samo še enkrat, globok vdih, roke gor, nazaj, izdek hrtenice in rolaš dol, vretenca za vretencem, spuščaš dol, vračaš k sebi, vretenca za vretencem, roki gor proti stropu in gremo samo še odklone na rest. In sredina. Stojiš mečkan ožje, nekje v širini svojih kolkov. Yes, še. Izdih. Kolena so rahlo pokrčena in dalj samo se gor proti stropu. Še na drugo stran. In dlan na dlan popelješ pred prsni koš, rame nazaj. Kaj bomo zdaj delali? Predstavljaj si, da je popek nad eno točko in ta točka je konstantno konektana s popkom. Ne premikaš se levo desno, ko dvigneš desno nogo najprej. Čim bolj primer, čim bolj počas stisneš dlani, menjaš nogo. Zdaj itak se malo premaknemo levo desno, ampak naša naloga je imeti čim bolj stabilno medenico. Delaj počas, kontrolirano, ni toliko enostavno, kakor mogoče zgleda. Up. In stisni dlani straven, ne pozabiti, stisni trebušne mišice, okrog in okrog, kakor en korzet, da bi zapela spredaj, tako si predstavlji. Stisan, gremo še enkrat, druga noga. In zadrži, roke gor proti stropu, malinkost širše stopiš, rame nazaj in bomo naredili osnovni počep. Ne prehitevati, počas delaj, jaz se bom sam bočno obrnila, vidi dve punci, kar ostane da tako in se usedeš, prvi gib, pregib v kolku, greš nazaj, stabilna hrtenica, medenica in gremo dol, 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 dol in gor izdih. Yes, stisni trebušne, ves čas stiskaš, aktiviraš center, dol vdih in gor izdih. Pazi na hrtenico, da ostane v neutrali, oziroma, da se ne usločaš ali pa niti ne upogibaš. Ne? Se pravi, drži hrtenico močno, roke močne in gremo še enkrat, zadrži spodaj. Dol, vdih in izdih roki k sebi. Izdih, zaveslaš z obema in spet. Če se obrnem proti vam. In izdih. Daj še dva. Še enega. In roki široko, močne roke, vse od rame do konic prsto, dvigaš gor nad glavo roke, 8, in 7, gor izdih, in, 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 še, 3, 2, 1, drži, roki so močni in krožita, zelo močne roke, res, stiskaj trebušne, daljša škrtenico, zdaj boš še zanimala čutle ramenski obroč, čutle boste vzdol škrtenice, a čutimo, okej? Okay? Še malo, še delaš, delaš, hej, hitrej, stisam, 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 pet, nižje, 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 stiskaj, dihaj, še 4, 3, 2, 1 in roki iza glave. Oho, nismo še konc, stisam lopatici, v bistvu smo šele začeli, desna noga gre nazaj in, stopiš naprej, leva noga nazaj, in naprej, desna nazaj, samo v stik s podlago, jaz sem obrnila bočno, samo da vam pokažem. Rame nazaj, stiskaš trebušne, dihaš in še. In mini touch tadi. Še, prsni koš odpri, pazi lopatici, da ne padeta
dol, oziroma da jo ne sprostiš, ne, drži medlopatični predel, ves čas aktiven, daljšaš vrat, daljšaš hrtenico in zdaj bomo zadržali desno nogo zadaj. Zadrži, stop. Globoko dih, drži in greš z izdihom noga gor. 8, 1, 7, 1, 6, 1, 5, 1, še 4, 3, 2, 1, menjava, menjaš, drži, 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 čutiš hrbtenico, ne? Stisni trebušne in greš gor. 8, 7, pa ne hrbtenico, ampak ob hrbtenične mišice, da ne bomo te. Še 4, 3, 2, 1 in sprosti. Tole pasal, rolaš dol, vretenca za vretencem, sprosti hrbtenico, sprosti roke. Čist prepustiš v bistvu teži svojega telesa, da ti raztegne hrbtenico. Yes. Dvigamo gor, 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 gor in se bomo kar vse zasukali v isto smer. Gremo desno nogo naprej in stopiš naprej. Narediš kar dosti velik raz korak, kar pošteno, stisni trebušne mišice in trtico. Sam poglej, rahlo zasukaš. Rame nazaj, stisni trebušne, jaz se hecam pa rečem, stisni rep med noge. Ne dobesedno v življenju, ampak sam tlele pri pilatesu, se pravi rahlo gre na not, roke iza glave, stisni trebušne in gremo v izpadni korak. Spuščaš dol v dih in gor izdih. Ne čist do tal zadnjo nogo, greš pa proti tlom, ja. In gor izdih, rame nazaj, ajde, stisni trebušne, daj mi še. Potiskaj prednjo peto v tla, čutili boste večjo aktivacijo prednje noge, yes, in zadrži spodaj, stisni trebuh, drži. Stop, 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 drž, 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 imaj peče. Proti prednji nogi, rotacija in sredina. Sredina, stisn. Še, še. Zadnja. Zdaj se pa nagni naprej. Zadnjo nogo iztegni. Stop, drž, drž. Roke široko. Spet v črko T. Dvignemo roke gor proti stropu. In 8, in 7. Gor izdih. Iztegni zadnje koleno, še 4, 3, 2, 1, roke iza glave, cak, stopiš naprej in druga noga, daleč, daleč nazaj, načeloma lovimo isto razdaljo, kot prej, spet pazi na trtico, rahlo noc, stisni trebušne, stisni zadnico, roke iza glave in gremo dole v dih in gor izdih. Prednjo peto pritiskaš v tla in ne pozabiš na ta rep med noge, v narekovajih, stisni trebušne, ves čas si aktivna, drži medenico v isti poziciji, bravo, še dva, še enega, evo nas, zadrži spodaj, rotacija proti prednji nogi, en, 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 še, yes, zadnje dve, še ena, in stopi naprej, up, rolaš dol, vračaš nazaj gor, yes, mečkam se vam sam dala pauze, še to nogo še enkrat nazaj iztegni, zato ker bomo iz te pozicije šli takoj naprej. Črka T, še na tej strani, gremo gor. 1, 8, 1, 7, 1, 6, še 4, 3, 2, evo nas, spusti se dol na tla, prednjo nogo preneseš nazaj, stisni trebušne. Ajde, globoko dih, izdih, strešica, deska. Yes, strešica, deska, delaš izmenično. Vsakič, ko zamenjaš pozicijo, telesa je nov izdih. Ves čas skrbiš, da imaš aktiven center. Se pravi, ta steznik okrog in okrog, ta korzet, kakorkoli si ga predstavljaš, z vsakim izdihom skozi usta aktiviraš center. Zadrži spodaj kolena na tleh in držiš v tej neki deski. Variacija je ena. Se pravi, ne pretiravamo s pustom, vsekakor medenice ne spuščaš dol. In še ena stvar, ne obešaš se na lastne rame. Se pravi, iztegni vrat. Potaljši se stran od tal. Že čutiš v bistvu aktivacijo celotne hrbtenice in pa centra. Vsakič, ko narediš izdih, kar bolj naprej, bolj se spust, pazi trtico spet pod sebe, stisan. Naredi globoko dih in desna roka se dotakne leve rame. Zdaj, tlele imate lahko manjši trik za lažjo izvedbo in sicer sam kolena, da je mečkan širše, da boš bolj stabilna v položaju in greš gor. In ne smem preveč močno se dotakniti, ker potem tale mikrofonček premaknem, ampak razumete dejstvo, ne, kako delamo. Še. In izdih. A je že kaj vroče?
Čuj. Čuj, mi smo tlele zmiksane. Gorenjska, Štajerska naveza. Yes. Tako da, Anja je za čuda zelo tih zdaj med treningom. Še enkrat desna, leva, stisnem trebušne. Super, zdaj pa iz te pozicije gremo v triceps klico, ker toliko sovražimo ženske, ampak ne se bat. Lahko delaš tretjinke, polovičke, četrtinke, lahko pa celoten spust, dol vdih in gor izdih. Če kakšna ne more, ne gre samo mečkan dol in že gor. Ampak poanta je, da grejo komolci, kam? Proti kolenom. In mi naprej. Stisnem trebušne. Dajmo še. Drž hrbtenico močno. Rame nazaj. Dajmo še eno. Glava naprej, rahlo pogled, dvigan. In se usedeš nazaj. Super. Zadrži. Naredi globoko dih. Furamo naprej in sicer v poziciji na vseh štirih. Ok, kako najdete neutralno pozicijo na vseh štirih? Easy peasy. Rame nazaj. Stisnem trebušne. Rebra rahlo not, trtico rahlo not. Spet smo tlele pri tem repu med noge in potem poiščemo v bistvu največji odklon. To pomeni, da pogledamo proti stropu, se fajn usločeš. Največji upogib, čim bolj not. Yes, skriješ se vase in potem najdeš neko umestno točko. Zdaj, mogoče imaš samo občutek, da si v pravilni poziciji, najlažje je pogledati proti ogledalu, če imaš kakšnega zmožnost pač pogledati oziroma te še kdo prekontrolira. Drugač pa neka sredinska pozicija, kjer ni neke velike napetosti v hrbtenici, je zate prava. Rame nazaj, stisni trebušne, pripravi stopala, načnemo počivale. Če kakšno fejs bolijo za pestja, pa jih zdaj na komolce, na podlah tih in delaj isto vajo. Drugač pa dvigni kolena strano tal, globoko dih, izdih, stisni trebušne, dvigneš gor. Z izdihom in spusti. Ne porušim zgornjega dela. Rame nazaj, stisnem trebušne, dvignem gor. Ajde še. In. Vdih, še dva, gremo. Še enega. Izdih gor. In spusti. Se usedeš nazaj, raztikneš. Zdaj bi morali že fajn čutiti zgornji del telesa, ramenski obroč. Pripraviš se na pozicijo na podlahti. Pripraviš spet kolena strano tal, naredi globok vdih. Izdih, dvigni kolena. In drži. Dvigamo stopala izmenično, greš prva noga in druga noga in ne dvigaj kolena, dvigaj samo stopalo. Še. Še malo. Desna, leva. Yes. In spusti dol. Se sedaš daleč, daleč nazaj. In gremo v naslednjo vajo, kaj je meni kar ena izmed ljubših. Zakaj? Ker imate na svoje stranke s triceps klico, ampak ne dojemajo to, ker se bolj fokusirajo na hrbtenico. In sicer gremo delati triceps mačko, roke so naprej, se proti petam potiskaš in greš naprej. Vzdolž blazine, komolcev ne daješ na tla, si v zraku, greš naprej, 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 naprej in stegneš gor. In takoj že nazaj, upogib hrbtenice, daleč nazaj, spet usločiš, tol. Opa, stegneš in nazaj. Zdaj pa je pomembno, da delamo to zelo lepo, ciklično, tekoče. Da ne zaklepamo hrbtenice, sploh ne v iztegu. In dodamo še strešico. Punce, gremo dol, dol, dol. Že pripraviš stopala. Dvigneš zadnico kolena strano tal. Opa, in spet kolena na tla. Sosedaš nazaj, gremo malo hitrej in push up. Strešica, kolena na tla. Gremo še enkrat. Nazaj, izdih. Yes. Sam še ena. Up. Super, zadrži zgoraj, kolena na tla in se usedeš nazaj, stretch. Mislim, da imamo ramenskega obroča dovolj, tako da gremo, mislim, obdržali ga bomo, sam ne bomo ga obremenjevali več. Gremo kar sede in nadaljujemo počasi proti podlagi. Če rabiš kaj spit, brez problema, ustavite tale video, pojete kakšen požirk nares, ampak mi kar nadaljujemo, ker ne bomo več dolge. Pete zariješ v tla, jaz mi rečem zariješ, zato je zelo pomembno, da so pete nek kontakt z blazino oziroma samo podlago, tako da kar pete zariješ v tla, se fino naštimaš in zrasteš gor proti stropu. En nasvet, če ste začetnice v pilatesu, dajte imeti noge mečkam bolj iztegnjene, veliko lažje vam bo. Če ste pa že nekaj časa v teh vajah,
komod, mečkam k sebi. Važno je, da se hrbtenice lahko raztegne in da roke lahko iztegneš in držiš ravno hrbtenico. Naredi globok vdih in z izdihom roll down do polovičke samo. Upogib hrbtenice, greš dol, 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 stop in roll up. Glava gre naprej, zrastem in roki ostaneta v isti poziciji. Roll down, vase zlezam, grem nazaj. Globok vdih, izdih naprej in zrastem z rokom gor. In spet, roke naprej, upogremo nižje, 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 z upogibom še, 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 še. Če ne gre, ostajaš v polovičnem spustu, vračaš gor, greš naprej, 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 roke gor in zrasti proti stropu. Spet, roke naprej, go down, roke nazaj, pazi hrbtenico, tle stisnem trebušne, greš naprej, izdih. Dvigni roki gor, zadnjič. Stisnem trebušne. Se pravi, ne dovoliš, da se usločiš v hrbtenici in zadrži v polovičnem spustu. Stop. Zadrž, si sem trebušne. Dvigni prvo nogo. Lahko se primeš iz za stegenske. Dvigni drugo nogo, drž. Komolce daš lahko mečka na ven in zdržiš v tej poziciji, če pa lahko, dajmo roke in stegni naprej. Nekako stremimo k temu, da so goleni usporedne s tlemi. Tle že čutimo zdaj aktivacijo v centru, v trebuhu, roki sta močni in dvigneš desno roko. In leva, desna, sem trebušne, še. Aktiviraj center, konstantno imaš konekcijo med rebrnim lokom in kolkom, recimo, če si tako predstavljaš. Zdaj pa probaj nogo iztegant. Desna, leva, če ne moreš, ostani nižje. Jaz ne rabiš čist v koleno iztegniti. Kar še. In, še, gremo obe, in, ajde, še, zadnja dva, še enega, in primeš svoje koleno in se lepo spustiš na podlago, odlično. Evo tele naše frizurce, figice, čopke, malo popravite, da ne bojo na poto, roke so na tleh. Gremo v iztek kolkov, ampak preden gremo direkt na kolke kot glavni cilj, smo najprej povezane mečkam bolj z mislimi s hrbtenico. In sicer delamo roll up in roll down, leži na hrbtu, to pomeni roke na tleh, rame nazaj, globoko vdih skozi nos, izdih, hrbet potisneš v tla in začneš dvigati medenico, gor, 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 z rolanjem hrbtenice. To pomeni, da vsako vretence posebej dotaknemo na podlago in roll down. Najprej prsni del hrbtenice, vretence za vretencem, spusti globoko dih, izdih, gor, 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 gor. Vdih, izdih, dol. A ste v redu? Sicer vas ne slišam, ampak vas čutim na en način. Tako da drž se čisti že na konc. Upam, da si že malo zašvicala. Če nis, prosim, piš mi. Ker si nekaj narobe delala. Gremo še enkrat in zadrži zgore. Stop. Opa. In zdaj pa fiksiramo. Zdaj smo pa na kolkih. Ne? Kolki morajo biti ves čas iztegnjeni, stiskati moraš zadnico in stopala so tle zelo pomembna. Pete pritiskaš v tla, roke se na tleh, globoko dih, dvigaš noge izmenično. In kar v pravi kot. In spustiš. Druga noga. Tvoja naloga glavna je stabilizirati medenico in hrbtenico. Torej, ne usločam se, ne upogibam in dvigam noge izmenično. Čutili boste zadnjo stegensko, zadnico. Ja, imamo, imamo. Tiste, ki ste mečkam bolj netrenirane, komod nogo bolj iztegnite gor. Ne rabite v pravem kotu ostajati. Gremo še. Jest, še druga noga. In ko pridemo do desne noge gor, jo zadržimo. Stop. Zdaj pa zelo pomembno je, da koleno nad kolkom, bodi si v pravem kotu, bodi si v iztegnjenem kotu in gremo kratke potiske medenice na gor. In 8, 7, pritisnem levo peto. Še 4, 3, 2, 1, menjava. Zadrži. Opa, evo nas. In 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. In spusti nogo dol, roll down hrbtenice, cak, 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 cak. In sprostiš. Super. Zdaj pa. Dvignemo glavo gor, rame gor in se dvignemo na spodnji rob lopatic. Dvignemo prvo nogo, hrbet nežno v tla, ne rabite pretiravati, razen če niste sigurni v svoje neutralne pozicije, dajte hrbet pošteno v tla, drugač pa, če ste že malo nevajene pilates vaj, stiskaj trebušne mišice konstantno, ampak ne rabiš preveč pritiskati v tla.
Stisn in izdih, druga noga gor. In drž. No, zdaj bomo že malo težje govorili, ampak se bom potrudila. Naredi globoko dih in obe nogi hkrati iztegnemo v kolenih in... In globoko dih. Jaz, kar se tiče izdiha, res malo karikiram, pa tle res poudarjam ta izdih, pa to je bolj zaradi tega, da imate kontrolo, kako dihate. Ne pozabati, vsake če izdih gor, doma ne rabite toliko močno dihati, a načeloma, da same sebe slišite, naresti izdih, to je pomemben. Drugač pa kar daj si duška, važno, da narediš izdih. Še. Še ena. In zadrž. Desna noga z fleksijo v gležnjo, to pomeni, v pogib narediš, greš dol s peto proti tlom, počas. In dvigneš nazaj gor. Špica. Peta dol, druga noga. Zdaj pa je zelo pomembno, da ostanemo s hrbtenico v isti poziciji, kje so noge iztegnjene, drž. Ajde, vse moš čutiti. Iztegni koleno, iztegni koleno. Obeh nog, ne zabušavati še. Pa nasmehno obraz, se veste, vse, kaj delajo pilates v reklamah, imajo nasmejan obraz, ne razumem tega. Pilates ni enostaven, ne moreš se smejati, razen če si jaz. Še. Ajde. Zadnji dve. Opa, še eno. In primeš obe nogi, prekrižeš gležnje in se zazibaš lepa desno. A si cool. Evo, še ena vaja, pa si. Pazi, globoko dih. Spet dvignemo v identično pozicijo dokaj, kar se začetne pozicije tiče. Roke izza glave. Zdaj, če te vrat boli, vem, na začetku to ful peče, ampak glej iz pozitivne strani, če peče, pomeni, da si jih aktivirala in predne vratne moramo mečkaj lepše aktivirati, ker so zelo slabe. Tako da lahko si pa pomagaš, da roke pritisneš v glavo in glavo v roke. Naredimo globok vdih in eno nogo pritegnemo k sep, drugo nogo pa damo v diagonalo. To je zelo pomemben. Ne spušči noge tle dol. Držijo diagonalno gor in sredina. Zakaj je to pomembno, da imamo še aktivacijo v spodnem delu trebuha? Menjaš in. In zdaj pa lahko malo intenzivno. Izdih in ritem. Še. Štiri, tri, dve, ena in pauza. Super. Se zazibaš levo desno, mečkam pomasiraš hrbtenico. Mislim, da smo se ogrele, en tak ključen program. Vsekakor bomo vesele kakšnega komentarja, a vam je bilo všeč, a ste se ogrele, koliko vam je bilo težko in a bi si želeli takih treningov še več. Tako da kar napišite spodaj, bomo zelo vesele vašega feedbacka. Zdaj se pa lepo počas dvignemo in sicer za žogico naprej nazaj ukriviš hrbtenico. Če tega ne moreš, vsaka hrbtenica je malo drugačna, če imate zelo iztegnjene hrbtenice, kar počas na bok pa pol dvigant, pripravi stopala, roll up samo, gor, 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 super. Evo ga, globoko dih narediš in izdih, še enega. Globoko dih in izdih zadnjič. Udih gor. Dlan na dlan in si zaplaskate za opravljen drugi trening. Bravo, super ste bile. Vidimo se na tretjem treningu, ta bo pa mečkam bolj za moč. See ya!